Akcija Koraki za Urbana se je začela pred dobrim letom in združuje vso Slovenijo v zbiranju sredstev za raziskave in razvoj genske terapije, ki bo pomagala malemu Urbanu in vsem otrokom po svetu s sindromom CTNNB1. To je redka bolezen, za katero se farmacevtska podjetja niso zanimala in ne financirala razvoja zdravil, saj po svetu le okoli 400 oseb s tem sindromom. Za mene nekako najtežja stvar, ko smo dobili diagnozo ali pa mogoče še tudi prej, je bila, kaj bo z Urbanom, kaj ta sindrom sploh pomeni. In se mi zdi, da te stiske, ki jo starši dobijo, teh neki črk številk, nimaš pojma, kaj to pomeni. Greš gledati članke, nekateri lahko te članke bolj razumejo, drugi manj, ampak še vedno ne veš, kje si. Njemu je praktično ta napaka povzročila, da ne more imeti normalnega otroštva, da ne more poskrbeti za sebe, da ne more povedati, kaj bi rad imel, da se ne more na igrišču igrati z ostalimi otroci, da ne more poskrbeti za sebe, pač to je osnovna svoboda vsakega posameznika, da si ti samostojen. On tega ne more imeti. Vendar to ni ustavilo Urbanove mame. Ob žalostni novici je zbrala pogum in začela preučevati gen, ki povzroča sindrom CTNNB1. Čeprav je v tem času delala doktorat na medicinski fakulteti z področja psihoonkologije in so ji bile genske raziskave tuje, se je podala v neznano ter povezala domače in tuje strokovnjake. Ideja za to, da bomo razvili gensko zdravilo za Urbana, je prišla nekje septembra, avgusta 2020. Takrat sem bila v tem še sama in potem sem začela pregledovati literaturo, se spoznavati z genom, s proteinom, spoznavati tudi v bistvu to področje, ker je bilo to vse nekako novo za mene. Povezala sem se z doktorom Sredkarjem, s profesor Romanom Jeralom in pisala več kot 300 raziskovalcev po vsem svetu. Nato smo skupaj oblikovali to raziskovalno ekipo in oblikovali različne genske pristope zdravljenja. Nekje najdlje v razvoju je gensko nadomestno zdravilo. To je program, ki teče v Avstraliji na Univerzi v Sydneyju. Pod vodstvom dr. Leška Lisovskega, on je trenutno v svetu nekje najvplivnejši svetovni virolog. This is the most advanced project in my lab, but it's still the project is still in early stages of clinical development. Working closely with Spela and a very dedicated team that's of scientists from Slovenia that Spela has assembled. V sklopu tega razvoja zdravila so oni oblikovali res veliko število teh terapevtskih genov. In te mini konstrukte so na to testirali za učinkovitost. Šest teh konstruktov je prišlo prvo fazo, katerim so na to oblikovali v klinične viruse, ki so že vsebovali ta gen CTNNB1 in te se trenutno testirajo na Urbanovih celicah, kasneje se bojo še tudi na drugih bioloških modelih, se pravi na možganskih organoidih, pa tudi na nekaterih višjih bioloških modelih. Zaenkrat so rezultati zelo optimistični, se pravi, na tej prvi fazi so dokazali, da se protein lahko izraža iz gena, kar je zelo pomemben korak in tudi videli smo že neko ekspresijo na Urbanovih celicah. V tem letu sem se tudi povezala z različnimi organizacijami in podjetji, ki razvijajo biološke modele. Ti biološki modeli so nujno potrebni. Dobili smo že tudi ponudbo, da se bo to gensko zdravilo na to tudi testiralo. Špela je mama, žena, oseba, tako sem ponosna na njo, da vse to zmore, vse to obvladuje, ampak pri vsem pa nikoli nervozna, nikoli kričava na otroke. Z Urbanom ni malo, bom rekla, skrbi in obveznosti. Ne? Ima recimo 4-krat na let ga je treba na intenzivne terapije voziti. Zivo
s katero pa skoraj največ časa preživi, ker je v taki starosti, da veliko potrebuje, da se pač ne zanemarja ali da niso kakšne posledice, je poleg vsega tega, bo po predvidevanjih februarja doktorirala, zraven vodi vso komunikacijo okoli zbiranja sredstev, okoli razgovorov z znanstveniki, katere predklinične študije bi še naredili. Skratka, to ne moreš verjeti, da je en človek to zmožen. To zdravilo, ki ga razvijamo, ne bo samo za Urbana, ampak bo na voljo za vse otroke s tem sindromom. Tako da čutim še dodatno težo, odgovornost do vseh teh otrok in pa seveda do vseh družin. Akcija Koraki za Urbana teče zdaj že leto pa pol, nenehoma. Imeli smo veliko akcij, na katere sem tudi ponosna. Ponosna sem tudi na Lariso Štoka in v bistvu vse njene palčke in palčice iz društva Palčica Pomagalčica, ki res se trudijo vsak dan. V zadnjem letu in pol smo se srečali z malim dečkom Urbanom, ki mu želimo pomagati na različne načine. Odzvali so se najrazličnejši škratki, palčki, palčice. Pomagali so z različnimi akcijami. Ena takih zelo odmevnih akcij je bila tudi sedaj tekma, hokej tekma, kjer so hokej igralci Olimpije zbrali več kot 60 tisoč evrov za malega dečka, ki bo skupaj z zbranim denarjem rešil še 300 svojih prijateljev, ki nujno potrebuje to zdravilo. Začeli smo pa tudi z novo akcijo, akcijo Otroci za otroke, v kateri otroci različnih osnovnih šol, vrtcev, tudi srednjih šol, za našega junaka zbirajo srebrne kovančke, kar pomeni v vrednosti 1 ali 2 evrov, in tako pripomorejo in tudi sami čutijo eno možnost in priložnost, da razvijajo svojo empatijo. Sem bila počaščena, da sem lahko sodelovala v akciji, v kateri lahko Urbanu podarimo novo življenje. Zbiramo denar, sredstva za zdravilo, ki bo pomagalo Urbanu in še 300 otrokom. Želim si predvsem, da zberemo dovolj denarja, da mu lahko, da bo lahko na novo zaživel in da pač bo lahko nekega dne hodil in delal stvari, ki jih lahko delamo tudi ostali. Urbanu želim, da zberemo čim več denarja za njegovo zdravilo in da čim hitreje ozdravi. Društvo Palčica Pomagalčica in dobrodelni škratki se je v preteklosti izkazalo s hitrim odzivom na pomoč malemu Krisu in v akciji Pomagajmo Krisu, za katero se je združila vsa Slovenija. V manj kot enem tednu je društvo zbralo več kot potrebna 2 milijona evrov za zdravilo Zolgensma. Danes Kris govori, lepo napreduje in z mamo Ano redno obiskuje fizioterapije. Na vsakem področju se nekaj vidi, govorim pri hranjenju, pri mišicah, mišični pač moči, bolj samostojenje, na njegov način seveda, ne. Ampak mislim, da je bil doprinos, pri vsaki stvari smo nekaj pridobili. Kris je danes otrok, ki živi, otrok, ki lahko samostojno je, samostojno diha, otrok, ki govori v 2 jezikih, govori v slovenščini in tudi v italijanščini. Pripričana sem, da bo nekega dne tudi shodil, obiskuje vrtec, se socializira, je medvrstnik, zelo rad se zabava in še naprej rad ustvarja, igra se s kockami in postal je tudi poseben prijatelj Urbana, tako da lepo je, ko se skupaj srečata na terapijah in drug drugemu kaj posebnega prišepneta na uho. Z Urbanom sva se spoznala po moje, joj, časovno, kakšno, mislim, da je bilo lani. Ja, lani poleti, se pravi že leto in pol skoraj nazaj, preko naše palčice. Lari še doma? Ja. Lani. Pri Larisi, ne, preko Larise. Smo stopili v kontakt, mislim, pač smo se z Špelo povezali. Tudi pri Urbanu smo bili, ja. Tako da v bistvu smo se kar povezali, ja, Špelo z mamico Urbana in tudi Kris, ko je vedno me sprašuje po Urbanu, po sestri Civi, zdaj imajo še novo družinsko članico. Drug drugega spodbujata. Mislim, da Urban vidi vzor v malem Krisu, kako nasmejanje, kako vesel in kako lepo po tej terapiji napreduje. In vsi si želimo, da bi tudi Urban nekoč bil
to, kot je danes mali Kris. Urbanu, Špeli in celi njihovi družini želim tudi Iva, ki ima Bambi peluša. Bambi peluša, ja. Skratka, mi vsi želimo njim, da bi se zgodil takšen čudež, kot se je nam. Hvala vsem poslušalcem in celi Sloveniji, tako da verjamem, da bomo tudi tokrat stopili skupaj in v novo leto naredili ta, v bistvu si vsi zaželeli in pomagali to novoletno zaobljubo, da Urban dobi tudi on zdravilo, ki mu bo pomagalo. Sredstva se še vedno zbirajo, zelo smo hvaležni vsakmu, ki je pomagal do zdaj. Nismo še prišli do konca, še vedno smo nekako v tej akciji, tako da imamo zdaj res odlično priložnost, da zberemo ta potreben znesek do konca. Imamo podporo ne samo raziskovalcev in ljudi, ampak tudi tega velikega deleža za produkcijo zdravila. Tako da res komi čakam, da zberemo še ta preostanek in speljemo zadevo do konca. Prvič se je našemu društvu ponudila tudi priložnost, da vsi vi pomagate z donacijo svoje dohodnine, tako da lahko 1% svoje dohodnine, ki bi jo sicer namenili dejansko državi, ponudite za tega malega dečka, da bo lahko tudi on nekega dne naredil svoje prve korake, da bo lahko tudi on nekega dne rekel mamici, rad te imam, in se vsem nam s svojim nasmehom in novimi življenjskimi zmagami zahvalil. Jaz v sebi čutim, da bomo uspeli in Urbana in druge otroke pozdravili. V svetu se ta hip razvija preko nekaj tisoč genskih terapij za redke bolezni, kjer so pač tako kot Špela pobudniki starši. In jaz sem prepričana, ker je genska terapija v takem napredku, da čez leta, ne vem kdaj, pravzaprav bo farmacija, kemija za marsikaj nepotrebna in bo vse v genskem zdravljenju. Tudi pri raku so to neskončne možnosti. Tako da jaz upam, da bomo pač v nekem trenutku lahko rekli, ne, Urban je zdrav, rešili smo Urbana in vse troke s tem sindromom po svetu. Hvala za podporo. Urbana do končnega cilja loči še nekaj manj kot 700 tisoč evrov. V tem času raziskovalci doma in po svetu že testirajo gensko terapijo, ki bo njemu in drugim otrokom s to neozdravljivo boleznijo omogočila boljše in kakovostnejše odraščanje in življenje. Ker celotno izdelavo genske terapije financira fundacija CTNNB1, ki jo vodi Špela Miroševič, bo terapija zastonj in končno dostopna vsem preostalim otrokom s sindromom CTNNB1. Vsakdo lahko pomaga po svojih močeh z nakazilom na TRR SI56 6100 002 5350 715 ali s poročilom Urban 5 ali Urban 10 na 1919.